Drage gledalke, spoštovani gledalci. Danes bomo s terapevtko družinske in zakonske terapije Tanjo Pate govorili o nestabilnosti v partnerskih odnosih. Včasih se znajdemo v partnerskem odnosu, ki je zelo nestabilen. Takšen odnos partnerja pogosto prekinjata, potem pa se spet vrneta nazaj drug k drugemu. Zakaj so nekateri partnerski odnosi bolj stabilni od drugih? Mislim, da je ta nestabilnost v partnerskem odnosu, ta tek k nekomu in tek stran od nekoga, pravzaprav prisoten v vsakem partnerskem odnosu. Na nas pa je, a bomo znali to nestabilnost razrešiti, se pravi, jo premagati in doseči to ravnovesje, ko bomo imeli dovolj prostora zase in tudi dovolj bližine z drugim. Pri romantični zaljubljenosti je tako, da pravzaprav iščemo nekoga, ki bo znal odgovoriti na tisto našo notranjo podobo, ki jo nosimo v sebi. Se pravi, gre za tista naša zgodnja občutja, odnose, doživetja iz otroštva, iz mladosti. Težava pa je, če je ta podoba tukaj v meni slaba, se pravi, da nosim v sebi ta občutek nevrednosti, nezaupanja, da nisem sposobna, potem me bo privlačila oseba, ki bo uspešna, ki bo močna in bo za meni zelo privlačna, se pravi, bo ta zaljubljenost, strastna, ta ljubezen bo pač neskončna, občutek bomo imeli, da nikoli več ne bomo sami, da bo to kar trajalo celo življenje. Ampak ob prvem konfliktu se lahko tale pravljica razblini in postane realnost. Takrat se pa rast za tak zdrav partnerski odnos šele prične. Se pravi, ti majhni konflikti, nesporazumi so tisti, ki bojo pokazali, a bova midva uspela zares ustvarjati ta najin prostor, to intimnost in se bojo manjšali ti teki stran in narazen in skupaj in bova gradila to najino intimo, ki bo pač res tukaj in vedno. Zakaj sploh pride do potrebe, da se partnerja oddalita drug od drugega in se potem spet vrneta nazaj v odnos? V partnerskem zakonskem partnerskem odnosu sta dve dinamiki. Prva dinamika je ta želja po tem, da smo samostojni, da smo nekako ločeni, se pravi, da imamo ta svoj osebni prostor okrog sebe. In ta druga perspektiva je pa želja po tem, da smo povezani, da smo sprejeti, da smo razumljeni. In se mi zdi, da pač vsak partnerski, tak zdrav partnerski odnos potrebuje to ravnovesje in med ločenostjo in med to povezanostjo in intimnostjo. Se pravi, potrebujemo čas tudi zase. In če ga po nekem konfliktu, ko smo se močno, ne vem, skregali, užalili, prizadeli, vzamemo dan, dva, ni važno koliko, časa za razmislek in če ta čas res pač vzamemo za ta razmislek, da pri sebi ugotovimo, kje smo, zakaj smo tako ravnali, kako se počutimo, kaj bomo zdaj naredili, je ta čas seveda zelo pomemben. Samo, če ga usmislimo, se pravi, ozavestimo. Ko smo neskončno zaljubljeni, nas konflikt s partnerjem in oddaljevanje partnerja od nas lahko zelo prizadene. Kako se lahko izognemo konfliktom? In je prav, da tukaj vedno plove iz stabilnosti v nestabilnost, ker vsaka nestabilnost je možnost, da najin odnos postane še bolj stabilen. Se pravi, vsak partnerski odnos pride slej ko prej do konflikta. In bolj, ko se par zaveda, da so konflikti ena pač stopnja vmes na tej najini poti, da je samo stopnička, da sem midva lahko še bolj povezana in če to sprejemata in prevzemata odgovornost, da bosta tudi v teh konfliktih znala pač biti spoštljiva in do sebe in do drugega in nekako najde to skupno pot naprej, potem so konflikti lahko samo možno za še boljšo rast, se pravi, še trdnejši odnos.
Drage gledalke, spoštovani gledalci. To bi bilo za danes vse. Naslednjič bomo govorili o tem, kako lažje preboleti konflikte s svojim partnerjem in zmanjšati potrebo po oddaljevanju. Lepo vas pozdravljam. Se vidimo prihodnjič.